svoje zaobljube Gospodu bom izpolnil pred vsem njegovim ljudstvom. Dragocena je v očeh Gospodovih, smrt njegovih zvestih. Tebi pišem tole pesem, Lojze Grozde, ker svojim življenjem si zgled za nas vse. Vse do smrti si pogumno za Boga pričeval, ko za vero in ljubezen svoje si življenje dal. Evharistija, sonce mojega življenja, le v njegovi moči zdržal si vsa trpljenja. Kar pa zdaj, rad bi povedal ti je, da s teboj za Jezusom hodili radi bi. Ti si naša pot in vzor za vse, ti si naš zavetnik, Lojze Grozde, prosi za nas, nas vodi iz teme, ljud slovenska, Lojze Grozde.